Zbrali smo se po enem tako dost malo daljšem obdobju. Fantje so upravili neke individualne treninge po planu, ki smo jim ga predali, tako da dejansko imajo neko podlago. Od samega začetka bomo začeli z nekim uigravanjem, z taktičnim zadevom, ob tem sigurno tudi poudarek na še dodatno izboljšavi na fizični pripravi. Imeli bomo kar nekaj 6-7 pripravljalnih tekem, v katerih bojo si dobili svojo minutažo, da se bomo lahko tudi še čim bolje uigrali. Priključili smo kar nekaj igralcev mlajših, ki so izhodni letniki U17, tako da se tudi oni navajajo na neke stvari, da pričakujem, da bo vse teklo tako, kot si želimo, da bo napredovali vsi skupaj in da bomo pripravljeni na naslednji del prvenstva. Fant je že v bistvu treniral en teden po individualnih programih, ki smo jim ga poslali po pošti. Verjamem, da so ga izpolnili do potankosti. Vse skupaj bomo nadgradili v pripravljalnem obdobju. Se pravi, imamo nekaj 7-tedenski ciklus priprav. Med tem popravi bomo odigrali 8 prijateljskih tekem, tudi mednarodne prijateljske tekme bomo odigrali. Tako da nekako cilji so, da ekipo dvignemo na vseh segmente še na višji nivo, da se okuponiramo, da nekako izgledamo boljše, kot smo izgledali v prvem delu, in da vse skupaj nadgradimo zadevo.